In od zdaj dalje tudi v Kopru. Izoli. Kaj? Izoli. The best je bilo! Moje ime je Rosana. S Peach Bootyjem sem se spoznala na fitness formi. Kasneje pa sem tudi našla super program in sem začela trenirati po njem. Začela sem s programom 1, sem si nabavila vse pripomočke, nadaljevala sem tudi s programom 2 in sem komaj čakala, da spoznam Evo tudi v živo. Današnjo doživetje je bilo nepozabno, še boljše kot doma v dnevni sobi. Dobar dan, Kamnik! Evo, jaz sem danes že v Kamniku. Z mano je Nastja. Oh, in sva v hiši miganja. Nastja bo tukaj vodila Peach Booty Plan vibe. Kdaj, Nastja? Ob torkih in četrtkih, ob 19.30. Nastja je bila moja šolka na faksu, na fakulteti za šport, to moram pojeti. Tako da obvlada, v glavnem vse punce iz Kamnika, ste lepo vabljene na Peach Booty Plan vibe k Nasti v hišo miganja. Zdaj pa gremo mi na otvoritev Vagde in se vidimo. Čau! In sicer, tle bomo dodali teži, tako da bo to en tak next level. In to je res posebno, zato ker ta vadba poteka samo v Celju in od zdaj dalje
izeli smo. Zdaj smo pa da se vidimo na vadbi in... Kaj je vadba? A ja, kaj je vadba? Se pravi, od jutri naprej, od 5. do 10. naprej, vsak ponedeljek in vsako sredo od 17. do 18. In če vas te ful pridne, bomo dodali še kakšen termin. Tako je. Ajde, čau. Se vidimo bolj.